Jaz sem napisal eno skladbo za mojo ženo, ko me tako podpira, pa tako vse so tako. In ko je Darja čula, je rekla, Pepi, zašpili mojim Tonijo, če si ti za svojo, to napisal, jaz svojim Tonijo to podarjam. Ne, on aplav za Darjo, tudi ko tako podpira kako li družino. Kako je tukaj otrok, rekla, to može biti železna živca. Jaz bi znoro, pardon. In jaz sem napisal na pesem in podarjam vsem ženim tistim, ki ste vredo, ne? Jaz imam fajno ženo, bi jo namejo za nobeno. Jaz imam fajno ženo, bi jo namejo za nobeno, čeprav me ima na kratk še bolj ko psa. Vse ima pod kontrolo, ko reče plišem solo, a dolgce kvije, če je ni doma. Snoč po noc sem tak slab spal, sem celo noč imel drisko, vsakih pet minut sem letoš koliko mal obisko. Kroj mi je potrebu, pa kluval neki v glavu. Vse bi dal, da ti smo med bilje, bil trezen zdrav. Moja v postelji je reglala in cel nagovor mela. Sem mislil, da je zaspala, pa od začetka je začela. Vse sem bil sam človek, jer je plakar crkuj. Drugice še bolj nažri, naj ti bo še hoj. Jaz smo strogo ženo, ne vem, kam bi se ugeno, tak me imam na kratk še bolj ko psa. Vse ima pod kontrolo, ko reče plišem solo, a dolgce pije, če je mi doma. Hoče vedet, ki sem pil, pa s kirim sem se družil. Požjeb štofirla mi je, da je videla, kolik sem kaj zalužil. Do besede nisem pršil, sosed bil je kriv. Bil sem tih, ugasnil luč, sam da mir je bil. Zjutri, ko sem vstal, sem komiks je vse spravo. Soseda klicala je mojo, ki ima pjano kravo. Skočne so si v lase, ker či vse sem jaz bil kriv. Ker so se čili seba in zrad mene je nalil. Moja je z menoj držala, sosedi mi se vstila. Da za svojo pjano kravo bi mene obdožila. S tem se tak mi je prkupla, cel dan nisem pil. Če pa kdo me častil, me v stran ne bom ga zlil. Če pa kdo me častil, me v stran ne bom ga zlil. Jaz imam fajno ženo, pa tako naprej. No, te to skladnice pa podarjala gospa. Darja pa svoje možete povijeti. Jer ja bom zdaj ne povijedati, da je ona. Kolednike, zrake. Evo, kolednike, zrake, vabim na ode. Zmeri mi dajo jene take za ne povijedati, ko če jih preveč hvališ, jim bo v glavo stopil. Če pa premal, si pa škodo naredil. Tako da, kolednike, zrake, kdo je vodja? Nimate neč dirigenta. A veste, se imate drugače šlebec. Ja, drug skali ta, sam on pa na občini. Lejte, lepo vas pozdravljam, draga publika. Sem dva tvita, sem vam še obljubil, da bom prebral od gospoda Bogoviča. Tako je napisal gospod Bogovič. Kar se v Rusiji godi, to v pol sveta mori. Treba vse obodat patron, ga Putinu poslat na dom. To je enkrat bo tole, kaj je Bruslo šel skroz. Tole je pa Hojs napisal. Tvit, ti si navadna rit. Halo Putin, halo vlado, Ukrajino si napadl. Ti si navadni gnoj, ti si idiot. Kako se ti lahko tako v glavi mot? Da se ti kisajo možgani, smo vedeli že lani.
Da, pa počneš zdaj takšne svinjarije, to ti že cela glava gnije. Čudno, da te kdo ne ubije. Lede, no, fajn bote, vesele, velikonočne praznike, tu pa predstavljam kolegnike iz Rake. Hi!